Mislila sem, da sem na Messengerju večinoma na telefonu in delam to, kar vsi delamo. Ne da se mi iskati šumnikov. To vsi delamo, vsi vemo, kaj je nekdo hotel povedati. In jaz sem prišla iz Turčije in sem prinesla sabo doma vse stvari, ki se jih tam da kupiti. In zvečer vsem kolegom napisala SMS. Ej, če imate zvečer kaj časa, pridite na siso. In vsi so prišli. Prejšnjič sem imela nastop in po nastopu mi kolegi napišejo, ki so bili tam, ful je bilo dober, ful smo se imeli fajn, še 2 uri smo se rezali. Ampak jaz se ena mislim, da smo punce preveč obsedne z dejstvom, da bi mogli imeti fanta. Zdaj pa malo Valentinovo in vsako Valentinovo je isto. Grem na Facebook, vse punce jokajo, ker so same, ker so samske, ker na Valentinovo nimajo fanta. In jaz to berem in si mislim, punce, dajmo rajš pomisliti na tiste prave žrtve, ki za 1. maj nimajo roštilja. Mislim, jaz sem se vročila, jaz če ne dobim fanta, šla v Turčijo. Ni težko, sem opazila. Vidim, da ful ustrezam njihovim standardom. Pa ženska sem. In ni težko, jaz sem šla s fotrom na tržnico in prijede model s tepihom do naj in reče 180 euros for you, my friend, only for you, my friend, very good price, my friend. In ti barantaš, nah, give it 20 euros. In on spet 150 euros for you, my friend, only for you, my friend, very good price, my friend. Nah, give it 20 euros. 100 euros plus I marry your daughter, she are very nice. In ko smo šli v Turčijo, smo šli s Turkish Airlines in ker je to turška firma, na letalo ne streže svinine. In zaradi tega je bil pred vhodom en ful velik znak pujsa, ki je bil prečrtan. In jaz sem ta znak videla in sem se ful ustrašila, da bi mojemu bratu zavrnil ukrcanje. Ne, drugače, jaz se tudi obremenjujem zdaj, sem, zakaj ga nijam in z videzom posledično itak. In enkrat sem rekla, ok, pa dajmo nekaj spremeniti. Sem šla v lekarno in sem rekla, dejte mi nekaj za močnejše lase. In rekla, imam nekaj, kar je za lase, za kožo in za nohte. Imenuje se lepotni kompleks. Sem rekla, hvala lepa, to je že od osnovne šole.